Živjo, danes bomo naredili lep in vsakodnevni make-up, ki ga lahko nosimo v službo ali v šolo. Če vas zanima, kako ustvariti tak videz, gledajte naprej. Začela bom tako, da ustvarim čim bolj popolno kožo. Zato bom pa uporabila puder Mi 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 Flawless Foundation. Tole puder je zelo dober, ker ima zelo naraven finish, tako da koža zgleda zelo lepa. Dobro je pa tudi to, da vsebuje zaščitni faktor 15. Kot vidite, zale podlaga nam je naredila prečudovita finiš, lepo sijoča koža. Sada bomo šli kar naprej. Uredila bom obrvi in zato bom uporabila senčke. In sicer uporabila bom tole paletko NYX Love in Florence. In tukaj je zelo dober tenek za urejanje obrvi. In sicer ta. Srednje rjav, matni. Matne sence so najbolj primerne za urejanje obrvi. Tako da... Barva je pa tudi kar idealna za me, srednje rjava. Sedaj smo obrvi uredili. Jaz imam raje, da so obrvi malo bolj močne in izrazite. V bistvu čim bolj naravne, čeprav moje so kar tanke, tako da sem jih mogla kar odebeliti. Ok, sedaj, če želimo, da nam make-up zdrži čim dlje, je dobro, da pod sence uporabimo kakšno bazo ali primer ali nekaj takega. Jaz bom pa sedaj uporabila tale Dewpod. To je v bistvu, ko bi rekla, kremna senčka za oči v take lepi barvi. V bistvu taka umazana vijolična barva, bi lahko rekli. In bom jo nanesla zelo na tanko čez veko in to bo delovalo kot podlaga. To lahko nanašamo kar s prstom. Ampak v bistvu poanta je v tem, da jo zelo, zelo na tanko nanesemo. Ker če bomo nanašali predebelo, potem bodo šle sence dol. Skoraj da je nevidna v bistvu. Sedaj bomo šli kar naprej. Jaz bom uporabila isto paletko, kot sem jo za obrvi, in sicer NYX Love in Florence, ki ima prečudovite odtenke noter, iz katerih lahko ustvarite ali dnevni videz, ali nočni, oziroma večerni. Jaz bom sedaj vzela tole najsvetlejšo barvico. Njo bom začela nanašati kar od kotičkov očesa. Čez veko. Zelo lepo paše tudi na podlago, ki smo jo nanesli. To bom nanesla tudi od spodi, okrog notranjega kotička. Približno do ene tretjine nekje. Sedaj bom vzela isti odtenek, ko sem ga za obrvi, se pravi tale, matni srednji rjavi. In ga bom nanesla nad očesni lok. Rahlo nad. Tako da je ta barva vidna, ko imamo odprte oči, ker to bo lepo poudarilo našo obliko oči in jih naredilo malo bolj definirane. Udarimo cel očesni lok in lepo senčimo robove. In tudi zunanjem kotičku. Lepo zaokrožimo, tako da dobimo tako obliko C, tukaj pravzaprav, tlele. In to lepo senčimo. Kot vidite, nam je to lepo poglobilo pogled in definiralo. Čist drugačno pride kot to oko. Sedaj bomo isto srednje rjavo barvico nanesli tudi od spodi, od zunanje strani, da se sreča s svetlim odtenkom. Sedaj naredimo še malo bolj zanimivo, bom vzela tudi tale odtenek, isto srednje rjav, sam tale se pa malo zasveti. Ga bom nanesla tukaj v zunanjem kotičku, tako, v bistvu med temi dvema odtenki. Sedaj bom še z voglatim čopičom vzela tole črno senčko. Ja, je črna, ampak nad se ni treba bat. Prav bomo z njo v bistvu ustvarili eyeliner, ki bo malo bolj mehkejši, kot da bi uporabili tekoči eyeliner. To bo prišlo zelo, zelo na lahko. Sem toliko, da poudarimo ob trepalnicah. Zelo naravno pride. Sedaj bomo zavihali trepalnice in nanesli maskaro.
Pod maskaro bom uporabila Mimi Lash Attack. Tale bo dala zelo lep naraven videz trepalnicam. Sedaj bom vzela korektor in sicer Mimimi Flawless Concealer, ki je zelo fajn in sploh pa dober za prekritje ponočnjakov. In ga bom kar predvsem okrog očesa nanesla, pa kar s prstom potapkala in lepo pravzaprav zabrisala. Sedaj bom korektor nanesla tudi okrog nosa, pa isto zabrisali. Pa tudi na moje mozovčke. Pa na brado. Sedaj bomo kožo fiksirali s pudrom v prahu. Tale je Flawless Loose Powder od Mimimi Cosmetics. Predvsem čez sredino obraza. Bom pa uporabila tole kremno barvico za lička in usnice. Ta je tudi Mimimi Cosmetics Boho Balm. Tale je v barvi Coral Taupe. Prečudovite barve in to bo dodalo mojemu obrazu svežino. Tako da bom nanesla kar tale Taupe, se pravi rjavkast odtenek. Kar na lička. Zelo, zelo naravna barva. Zelo lepo zgleda. Dobro je pa tudi to, da jo lahko nosite tudi na usnicah, tako da imate v bistvu dva v enem. In v bistvu sta tudi dve barvi, tako da pravzaprav tole barvo lahko nanesem tudi na usnice. Zelo naravna. Jaz bom pa vseeno dodala malo glosa čez, in sicer Lip Gloss od NYX Natural. Zdaj smo vaš make-up zaključili, jaz upam, da vam je bilo všeč. Zame je tole perfektni dnevni make-up za službo. Če se vam zdi premočno, lahko seveda barve omilite, prilagodite svoji koži, svoji barvi oči ali las. Čeprav tole sploh ni močno, je ravno prav, da poudari vaše poteze. Tako da jaz upam, da vam je tole bilo všeč. Hvala lepa, da ste gledali in se vidimo naslednjič. Čau!